Katarina Marinčič, lepo vas pozdravljam. Dobar dan. In vam čestitam za vaš roman z naslovom Ženska s srebrnim očesom. Najlepša hvala. Roman je zelo zanimiv, z velikim zanimanjem sem ga pričakoval. Marsikaj mi je bilo v tem romanu zelo všeč in me zanima, ali ste izid romana mogoče praznovali. Pravzaprav ne, jaz ponavadi praznujem bolj dokončanje knjige, oddajo v tisk, v obravnavo uredniško. Takrat sem res nekaj dni bolj tako praznično razpoložena, pa popijem kakšen kozarec vina več, kot bi ga sicer, ne, drugače pa, da bi recimo ob samem izidu priredila kakšno zabavo, to pa še nikoli nisem, tudi najbrž ne bom. Na zavihku knjige lahko beremo kratko vsebinico vašega romana in po branju romana sem imel občutek, da še nikoli nisem doživel tolikšne razlike med opisom romana na zavihku, ki je zelo korekten, natančen, in potem samim romanom. Zdi se mi, da če govoriva o vašem romanu, o teh vsebinskih točkah, da izgubiva pravzaprav njegovo bistvo, njegove razsežnosti, globino, širino, neskončnost. Ja, jaz mislim, da je ta zapis na zavihku tak, kot je pravzaprav tudi po moji volji, se sva ga skupaj oblikovali z urednico. Takšen zato, ker pravzaprav nisem želela, pa tudi urednica ni želela nekako pokvariti v tej knjigi nečesa, kar mi je mogoče tokrat za spremembo uspelo, nekega vendarle suspenza, neke napetosti, pričakovanja, kaj se bo zgodilo. Zdaj, če je to povedano na platnicah, stvar nekako ne zaživi. Ne? Je pa sveja pri tej zgodbi verjetno, vsaj ne vem, tak je bil moj namen, bistvo v tem, da je izmuzljiva, da si vsak lahko pravzaprav o tem, kaj se je zgodilo, kot bralec ustvari neko svojo predstavo. Jaz sem tega celo zelo vesela, precej zelo različnih, bi rekla, v narekovajih interpretacij ali pa razlag tega, kaj se v tej knjigi zgodi, kaj je bistveno, sem strani prijaznih bralcev že do zdaj imela priložnost slišati. Omenili ste suspens in k njemu se verjetno še vrneva, ampak tisto, kar je zanimivo, da to ni edina reč, ki je nekako izmuzljiva v romanu. Zelo dosti plasti, oseb, usod, situacij je precej izmuzljivih. Ja, jaz mislim, da je to nekako, ne vem, nekaj, kar je nastalo, ne znam razložiti, zakaj in kako, kar je nastalo bolj po naključju, pa pravzaprav kot nek spremljevalni verjetno pojav tega, da gre za en res zelo kratek izsek iz nekega življenja, ne? Življenja tega glavnega junaka, vendarle malo povzemam vsebino, ki gre nekega poletnega dne na kolesarski izlet in se mu nekaj zgodi. Mene je tokrat zanimalo, za razliko od mojih prejšnjih knjig, kjer sem se večinoma nekako spuščala v neke, bi rekla, daljše zgodbe, časovne preskoke, več obdobij, zgodovinski odmik. Zanimalo me je povedati zgodbo vendarle v neki linearni obliki, so sledici, posledično je kratka. Ne? Takšne zgodbe so lahko samo kratke. Čim ti zajadraš v neko celotno eksistenco, jo moraš nekako strukturirati, razplastiti. Ne da se enega daljšega izseka življenja, po mojem občutku, vsaj na tak način povedati. Kot bralec sem imel občutek, da bi lahko pisali na ta način še 10, 20, tudi 100 strani. Da se stvari kar odpirajo, množijo, cvetijo, da se poti cepijo. Ja, jaz sem pa recimo imela občutek, da se moram na tem mestu ustaviti. Ne? To je zelo hecno, bom čist tako konkretno povedala, ko sem podpisovala pogodbo, to je smešna, banalna podrobnost, so me vprašali, koliko pol bo, kakšen obseg bo, pa potem nekak človek, ko piše, mal gleda, če je že blizu tisti meji, ki si jo je zastavil, in sem se pravzaprav ustavila, ker sem začutila, da naprej ne bi bilo pametno tega vleči eno polo pod tistim, kar je bilo dogovorjeno. To se zdaj malo šalim, ne? Ampak mislim, da te zgodbe ne bi želela raztegovati. Recimo tudi moja sestra, na katere mnenje res veliko dam, mi je rekla, da ta centralni prizor v knjigi, to je opis viharja,
da bi bil lahko daljši, tako kot je recimo pri Tomasu Manu v Čarobni gori, tisti vihar. Ne? Moj občutek je bil pa ravno pri tem prizoru, da mora biti razmeroma kratek, da se zgodi, kot da se ni. Ne? Zelo mimo grede, ne? Ja, da postane tako. Pravzaprav neka uganka tako. Brez odgovora. Tako. Ne? Če bi pisali dlje, bi bilo možnosti za nek odgovor vse več tako. In več in potem bi uganka padla. Ne? Tako. Ja. Začniva pri začetku romana. Vaš junak se vozi, ima neke vrste nalogo, ki mu je dala njegova mama in bralec zdaj nekaj pričakuje, da se bo nekaj zgodilo, da se bo iz tega nekaj izcimilo. In vendar zgodba drsi in tisto, kar je bila na prvi pogled neke vrste naloga, se razvije v nekaj povsem drugega, nekaj mimobežnega. Ni izpolnjeno. Tako ne, torej, junak je mami obljubil, da bo šel obiskat neko daljno sorodnico, ne, ki mamo zanima oziroma zanimajo notranjost hiše teh sorodnikov. Ja, s tem pravzaprav začetnim prizorom sem skušala nakazati, s kakšnim človekom imamo opravka. Ne. Ta moj junak Emil, star približno 50 let, je fantast in pravzaprav ne loči popolnoma nalašč ne loči, zavestno ne loči zmeraj med tem, kar se res dogaja in med tem, kar on zelo živo vidi z notranjim očesom. Ne? Tako si tudi tukaj, ko ne izpolni te mamine želje, ne gre pogledati te daljne sestrične, nekako zelo hitro zamisli, kaj bi bilo, če bi. Kar je istočasno nekaj, s čimer se on zabava in nekaj, kar bo brez kakršnih koli zlih posledic lahko ponudil mami kot opis hiše, ki jo v resnici ni videl. Ne? To je ta, ne vem, meja med fikcijo in lažjo, recimo, ki je tukaj, se meni zdela zabavna pravzaprav. Vaš junak, vaš antijunak Emil na nek način prekrši neko zapoved, ki mu jo je dala mama, neko naročilo. Ali prekrši še kakšen zakon v teku romana? Jaz mislim v bistvu, da v končnem seštevku ne. Zdaj spet težko to zdaj zelo enigmatično zveni. Jaz mislim, da tudi ta težko brez, bi rekla, zgodbe, ne, to tako pojasnim, ampak mislim, da tudi ta laž mami, saj sem bil na obisku, v redu je mami, saj to ni nič hudega. Ne? In pravzaprav edina, bi rekla, situacija, edini trenutek v celi zgodbi, ko se on izkaže, vsaj v svojih očeh za slabega, je to dejstvo, da ne pomaga eni starki, ki jo je srečal v gozdu, da je ne poišče zares, da jo samo do polovice ustrajno išče. Ampak mislim, da celo to, vsaj tako sem jaz to skušala napisati, zveni v neko, ne bom rekla sprijaznenje, ampak v neko ugotovitu, da gre človek lahko tudi v moralnih stvarih samo do svoje meje in da je včasih dovolj, če je pasivno dober. Ne vem, če sem to zdaj jasno povedala, ne? Da ni nujno zmeraj, dokler ne delaš slabega, delati dobro. Ko sem bral roman, sem dobil občutek, da je to roman o junaku, ki na začetku zgodbe pozna neke vrste gotovo negotovost, na koncu pa pozna neke vrste negotovo gotovost. Ja, zdaj, če malo interpretiram, ne, tega mnogi niso razumeli, bravci taki tudi zelo kompetentni, ta konec. Ne, ta konec je v bistvu trenutek, ko po moji interpretaciji tega teksta junak za hip z vso gotovostjo čuti, da na drugi strani v drugem svetu ni ničesar. To je po mojem mnenju, tako kot, ali pa po mojem občutenju, pravzaprav ne mnenju, ne? Ampak to je enako redko kot neka absolutna vera. Da smo tako zelo prepričani, da ni ničesar, se zgodi enako redko, kot da smo zelo prepričani, da nekaj je. Ne? In mislim, da ta trenutek, s katerim se roman pravzaprav konča, je definitivno mimobežen. Potem bojo takoj spet prišle nazaj v življenje tega človeka sence, prikazni, šepet listja, ki si ga bo interpretiral kot nekaj skrivnostnega, ne? Nekaj, kar najbrž je, kar morda je. Ne? Kar je potencialna zgodba. Ne? Tudi.
Skratka, roman ste končali na točno pravem, pravzaprav najboljšem možnem mestu. Ja, po mojem občutku že. Ja, ja. Moram pa reči, da tukaj nisem niti, zdaj prej sem se hecala s tem obsegom strani, obsegom pol, ampak to je recimo res eno besedilo, za katero sem imela v glavi načrt dobesedno od slike do slike že zelo kmalo. In sem se pravzaprav usedela k delu s, danes pa ta prizor. Tako da tukaj mislim, da ni bilo to nekaj, kar bi me presvetlilo, kot tukaj se moram ustaviti. Ne. Kot bralec nisem imel tega občutka, ravno nasprotno, imel sem občutek, kot da ste pisali roman v enem samem takem toku, ja, lahko saj, počasnem. Saj. Ja, tudi mogoče celo brez nekega načrta, katera situacija bo sledila prejšnji. To pa zagotovo ne. To sledenje situacije je bilo zame skoraj kot neke filmske sekvence, televizijske. Tako. Me je tudi veselil, ker mi je nekdo rekel, recimo, da bi bila to lahko neka mal, ko bi rekla, ekscentrična televizijska nadaljevanka. To se mi je zdela dobra ideja. Ne želim vam pokvariti veselja, ker to ne bi bila dobra televizijska nadaljevanka, ker bi jo oklestili na neke motive, situacije, vse ostalo bogatstvo bi se pa nekje izgubilo. Seveda. Kako pripovedujete ta svoj roman? Kako ga pripovedujem? Ja, kdo so pripovedovalci, katere ravni upeljete in kako in zakaj? Jaz mislim, da tukaj skušam slediti enemu že zelo staremu pravzaprav receptu, recimo francoskega velikega avtorja Andreja Žida, ki je rekel, da je pravzaprav poleg prvoosebne pripovedi, kar tale ni, najbolj avtentičen način pripovedovanja, pač, da se postavimo na stališče enega junaka. Jaz mislim, da je celotna zgodba povedana sicer v tretji osebi, ampak pravzaprav skozi oči tega protagonista. Dejali ste skozi oči tega protagonista, ampak imam občutek, da tudi pripovedovalec, pripovedovalka včasih intervenira z nekimi rahlo ironičnimi, tudi sarkastičnimi pripombami. To gotovo tudi drži. To gotovo tudi drži in niti, no, če se še enkrat sklicujem na Žida, niti ni v diskrepanci, ne, ironija se mi zdi je en sestavni del to vrstnih pripovedi že tudi že zelo dolgo. No. Ni kakšen moj izum. Zakaj je tu ironija še toliko bolj koristna, se mi zdi, ker nekako relativizira junaku svet junaka? Ker je stvar majčkeno grozljiva mogoče, ne? Pa nekje tukaj se je tudi konc koncev, ne? Na nekem mestu v pripovedi se omenja veliki Stendhal, ne? Stendhal, ki pravzaprav ravno tako vedno znova stopi dobesedno v kožo svojih junakov, potem pa v naslednjem stavku ironično pokomentira, kar se junaku godi. Ne? Še en zgled, ki mu lahko slediš. Mislim, da je to za bralca fina stvar. No? Ta zatočišče, ki ga občasno nudi ironija v taki zgodbi. Ampak tu je še neka dodatna avtorska ironija, ker vi te komentarje, komentarčke postavite v klepaj. Ja, oklepaji so moja šibka točka, to se malo šalim, ampak vem, da jih delam preveč tudi v zasebnem pisanju, mislim v kakšnih pismih ali kaj takega, se trudim, da jih ne. Oklepaje žal delam celo kot profesorca, kot predavateljca, kar mora biti za študente včasih zelo naporno moteče, očitno je to nek, bi rekla, čisto osnovni impuls dodati še eno razlago, pa jo nekako skromno podtakniti v pripoved. Ni to kakšna, po mojem to niti ni dobra lastnost, no? Ali pa ni dober element mojega sloga, ti oklepaj. Ne? V romanu so zelo simpatični, no, pravzaprav hvala. Nekako na mesto. Ja? Omenili ste Stendhala in to ni edina referenca na francosko književnost v vašem romanu. Kakšno vlogo, kakšno funkcijo odigrajo te reference? Ja, jaz sem tukaj skušala tudi prvič v življenju napisati neko besedilo o človeku, s katerim se, ne bom rekla, identificira, ampak s katerim si recimo čisto časovno, zgodovinsko, generacijsko delim izkušnje. Torej, drugač povedan roman ali pa zgodba, za katero ni treba raziskovati
okoliščin, ne vem, zgodovinskih dokumentov. Ne? In ko sem nekako prišla do te odločitve, se mi je zdelo, zakaj pa ne bi s tem junakom podelila še nekaj detajlov. Ne? Jaz se pač čist v zasebnem, mislim v zasebnem, v svojem drugem poklicu recimo ukvarjam s francosko literaturo, zakaj ne bi tudi moj junak poznal francoske literature, pa jo kot neko referenco včasih vključil v svoja razmišljanja. Ne? Sej, ne vem. Jaz sem odraščala pravzaprav s knjigami. Moj oče, vem, da je enkrat mami napisal enem pismu, to smo pol brali pozneje, ko jo ni bilo več, kako so zanj literarni junaki nekateri, tisti največji, resničnejši od mnogih resničnih ljudi. Ne? Ta moj junak, recimo, ima tega Stendalovega junaka iz Parmske kartuzije za nekaj, ali pa za nekoga, na kogar se spomni, tako kot na enega svojega prijatelja, strica, karkoli. S pomočjo teh referenc tudi nekaj izvemo o vašem junaku. In te faktografske podatke o junaku tudi v ostalih likih odmerjate res zelo precizno, skoraj s tresočo roko. Ja, tudi ostali junaki, ne, stranski liki so tako ali tako odvisni od njegovih opažanj, ki so morda tudi zmotna. Ne? Torej, tukaj bralec lahko razmišlja, koliko ta Emil sploh te ljudi razume, tudi sam to razmišlja. Zdaj, kar pa zadeva ta, bi rekla, ti podatke o samem junaku, mislim, da jih je za okvir te zgodbe dovolj. Vemo, koliko je star, vemo približno iz kakšne družine je, kje se je naučil francosko, mamica je profesorica francoščine, vemo, ker ima pošilja SMS sporočila, da ima ženo in hčerko, očitno jo ima zelo rad, očitno je pa tudi zelo rad malo sam. Ne? Mislim, da so to osnovni podatki in bi rekla, po mojem za to, ta okvir te pripovedi zadoščajo. Se strinjam. Zanima me naracija, kako ste te podatke odmirjali, ne? Ker vse te podatke bi lahko zgostili nekoliko dolgočasno, suhoparno, en sam odstavek, naprimer, nekoliko ironičen, to bi bilo to. Vi pa jih odmerjate nekako čez skoraj da cel roman. Ja, mislim, da je to, ne vem, to je pa mogoče malo tudi tukaj, pa se pohvalim, ne, za oklepaje se kritiziram, ampak mislim, da je to mačkan pa tudi stvar vendarle izkušnje. Zdaj že kar dolgoletne s tem, kako se zgodbo gradi. Zdaj, če poveš vse na začetku, ni zgodbe, ne? Ali pa če junaka tako preveč, bi rekla, mehanično predstaviš, bil je star 50 let, poročen in tako naprej, potem pa nadaljuješ. No, to so nedvomno kot pisec, pisatelj, tudi sami veste, to so stvari, ki se jih mačkano naučimo, ne? Če ostaneva še pri tem razmerju med povedanim in zamolčanim. Vi se pogosto sklicujete na Hitchcocka, na film Gospa, ki izginja. Kako vam to razmerje nekako, kaj vam pomeni to razmerje med povedanim, nakazanim, nekoliko ste že govorili o tem? Ja, to je pravzaprav to sklicevanje na Hitchcocka je bolj, bi rekla, rahlo šaljivo ali pa morda evo, ironično, ne, v tej pripovedi. Ampak prvič je to eden mojih ljubših ali pa celo najljubših filmov, vedno znova jih gledam, zdijo se mi nekatera razpoloženja, nekatere atmosfere, tist sneg, ki je tako otroško narisan, pa vendarle resničen, se mi zdijo neka trajna umetniška vrednost pravzaprav. Ne? Po drugi strani pa tudi dobro sem te namige vključila, ker mi je že spet veliko ljudi, ko so me spraševali, o čem pa bo tvoj naslednji roman, tako veselo rekla, a se to je pa kot Hitchcockov film The Lady Vanishes, gospa, ki izginja. Ne? Moram pa reči, da sem brala potem zelo pred kratkim, že po tem, ko sem končala svoj roman, knjigo. Ime avtorice sem žal pozabila, na osnovi katere je nastal ta Hitchcockov film. Knjiga je popolnoma brez čara, saj za moj okus. Ostaja zgolj neko zgodbovno ogrodje. Ne? Torej, evo, celo v hollywoodskem filmu so bistvena vzdušja, ne fabula. Hvala za to pohvalo Hitchcocka. Katarina Marinčič, mislim, da nam uspeva
da se pogovarjava o vaši knjigi in hrati, da ne poveva preveč, ne? Da ohranjava neke vrste suspens, ampak zdaj bi mogoče vseeno prebrali kakšen odlomek iz romana. Z veseljem. Bom prebrala nekaj bolj z začetka, pa bomo ni še nič rečenega. Ne? Noben gost ni kot smrekov. V nobenem ni tako temne sence in tako prepoznavnih vonjev. Uklepajo. Dišalo je zlasti po smoli. Zrak je bil sirupast, lahkotno opojen. Smrekov les ni prida. Mehak je in na nepredvidljive načine spreminja barvo. Les je eno, drevesa nekaj drugega. Kot drevesa so smreke skrajno predvidljive. Njihove veje so zmerom enako težke, prožno pobešene pod vedno istim bremenom. Gotovo se tudi lomijo. Gotovo tudi smrekove iglice odmirajo in odpadajo, za odmrlimi odganjajo nove. A to se zgodi neopazno. Življenjski procesi smrek potekajo v tajnosti. Premišljal je, da so se mu smrekovi vršički odnekdaj zdeli umetni, voščeni. In mah po deblih, kako naj bi ga opisal drugače, kot da ga primerja z neživo stvarjo. Žameten je. V smrekovem gozdu je manj šumov kot med listavci. Klopov menda ni, ta skrb odpade. Znova oklepaju. Gozdna cesta, je pisala ob zadnjem razcepu. Uporaba na lastno odgovornost. Pri baraki na jasi se ni mudil, vse skupaj je le preletel s pogledom. Zbirališče nekakšnega društva, nad vrati grb in gamsovo rogovje. Vrtni žar s cementnim dimnikom, kupček oglja, rešetka in stojalo za kotu. Klopce, obite z vzorčasto plastiko, ki se ponavadi uporablja za namizne prte. Sod za kapnico, prosojno bel, črni kolobari v višinah, do katerih se je v preteklosti natekla voda. Manjši sod za odpadke, modor, poln zelenih pločevink. Ko ga bodo spraznili, ga bodo spet lahko pokrili z lesenim pokrovom, ki mu je nekdo naredil ročaj iz ladijske vrvi. Vrh je dosegel zgodaj popovdne. Za spust po svetlem je bilo še dovolj časa. Če je pred domom na prelazu pomislil, da se tema nezadržno bliža, to ni bila skrb, le opažanje. Zakaj rečemo, da mrak pade? Mrak se prikrade od spodaj, čaka v zasedi, naposled od strani stisne obroč. Obroč je bil že zarisan, ob robu vidnega polja je vznikala črna črta. V tem smislu je bila tema že blizu. Parkirišče je bilo polno. Na terasi, tlakovani s pranimi ploščami, so pod frfotajočimi senčniki sedeli izletniki zatopljeni v kelihe s smetano. Spodnja polovica stavbe je bila iz odsevnega stekla, zgornji del obložen s pločevinasto kritino opečne barve. Od vijakov, s katerimi je bila kritina pritrjena, se kot kavna gošča pocejala rja. Zavese v mansardnih oknih so bile rdeče belo kockaste. Bilo je kot kje v Italiji, kot v Dolomitih, hribovsko, a svetovljansko. Vzdušje ga je razveselilo. Na kraju, kjer je bil prvič, je vladala atmosfera, v kateri je bil dosti bolj domač kot potuhnenci, ki so ga motrili z terase. Felicita, le glejte me, kako zaklepam kolo. Vidite, resnično prilagojen človek pred gostiščem na prelazu počne natanko to v natanko takih športnih oblačilih. In zgodi se, zakaj ne? Da človek sklene podaljšati kolesarsko turo in v mikavnem gostišču ostane čez noč. Katarina Marinčič, hvala, ker ste nam prebrali odlomek iz svojega romana Ženska s srebrnim očesom. Ta odlomek, ki ste ga prebrali, zelo lepo ilustrira, kako pišete. O tem odlomku izvemo nekaj junaku, pravzaprav beremo, slišimo neke vrste poročila. Ampak potem se to poročilo lahko razmahne z lahkoto, mimo grede, v neko širšo sliko, v neko metaforo, skratka, na zelo kratkem odlomku, in to velja za večino teh vaših odlomkov, imamo vse. Ja, tukaj težko komentiram drugače, kot mislim, hvala za kompliment. Jaz ne vem, jaz mislim, da je to razmahovanje, ne, ki ga tako laskavo omenjate, mi je nekako povezano z značajem tega
junaka, ki je en tak pravzaprav voajer, ne v smislu kakšne perverzije, ampak nekdo, ki ga zanimajo ljudje in ki ga je firbec po slovensko rečeno vleče naprej, da dodaja enim začetnim opažanjem vedno nove detajle. Taka sem najbrž tudi sama do neke mere. Prav to je moje naslednje vprašanje. To je verjetno to dodajanje, ne, razmahovanje, lepa beseda. Je verjetno tudi vaš avtorski, pisateljski kredo? Jaz mislim, da je. Najbrž včasih celo, tukaj mislim, da niti ne, sem se kar obvladala, ampak včasih je to kopičenje detajlov v kakšnem drugem mojem tekstu morda tudi moteče za bralca, ki je vajen ali pa ki ima rad hitrejšo, bolj dinamično pripoved. Takšna pač, tukaj pa res lahko tako zelo preprosto, biografistično rečem, taka sem. Jaz zelo rada opazujem ljudi, nikoli mi ni dolg, čas recimo celo v kakšni čakalnici takšni in drugačni, opazujem tudi verjetno tako kot ta moj junak, postavljam v večini primerov najbrž zmotne domneve o tem, kako ljudje živijo, kakšne imajo doma stanovanja. Skratka, to imamo verjetno nekateri ljudje v sebi, sej verjetno vi tudi do neke mere, če po vašem pisanju sklepam. Zdaj bom rekel jaz, hvala. Če nadaljujeva najin pogovor, povedali ste nam marsikaj o romanu Ženska s srebrnim očesom. Nekatere stvari ostanejo nedorečene, nekako odprte in to pomaga romanu. K temu suspenzu, recimo, o tej ženski s srebrnim očesom izvemo zelo malo. Bi jaz moral vprašati, kaj več o tej ženski ali je raje postiva kot neke vrste uganko? Ta ženska, ne, zdaj to je tudi tako. Nekateri pravijo, ali je sploh bila, ali je ni bilo, ali je bila privit, ali, ne, ali fantazija. Jaz pravim, odločite se sami. Mi je pa celo en bralec, zelo, zelo kompetenten, nekdanji urednik pri Mladinski knjigi Aleksander Zorn, tako, kot da je to samoumevno, mislim, da napisal, ne rekel, da je ta ženska smrt. Meni to niti na misel prišlo, ampak recimo se mi zdi tudi, bi rekla, en tak dokaz, da recimo ta knjiga res proži v bralcu neke asociacije, ki so njegove, česar sem res zelo vesela. No. Ja, to, kar ste pravkar povedali, priča o želji bralca, ne, da si nekako stvari razloži, pojasni, z neko konkretno figuro. Najbrž. Ne. Ja. Ampak vznemirljivost tega romana je prav to, da mogoče ni jasno, kaj je ta ženska, da ne bomo nikoli vedeli. Jaz seveda o tem imam svojo predstavo pa svoje mnenje, za katero ne vem, če bi ga delila, ne, zdaj bo v nasprotju z vsem, kar zdaj le govoriva, če vse razložim. Vendar, ne, zame je recimo osrednji ključni prizor čisto na sredi pripovedi, ko si moj junak ne upa stopiti v neko zapuščeno hišo. To je zame tisti ključni trenutek, ko se on nekako sprijazen svojo nepopolnostjo, strahopetnostjo, nevednostjo odloči, tako malo po razsvetljensko, če zelo lepšujem stvari, da se ne bo spuščal v skrivnosti. Ampak tam je nekaj, ne? V tisti hiši. Bom to mesto še enkrat pogledal. Ja, tako. Pa če bo kdo še bral, ne, med poslušalci, malo se šalim. Ja. Žal morava na en današnji pogovor Katarina Marinčič zaključiti, končati. Hvala vam za vaš roman in hvala za pogovor. Tudi vam lepa hvala in poslušalcem za poslušanje.